Seveda, jaz bom tukaj govoril stališča inženirjev in pa kaj nekako inženirji poskušamo narediti, da bi seveda vam mladim, mogoče med vami tudi kdo, s tehnik kakšen roka gor. Odlično, hvala. Tako da nisem sam tule, ne? Zdravo. Torej, kako nekako mladim omogočiti nekako boljši vstop v delovno okolje, ampak ne samo pri nas, nekje smo se pred dolgimi leti predušali, da se gremo v Evropsko skupnost, torej smo odprli trg delovne sile, odprli smo nekako tudi šolske sisteme in zdaj pa seveda jasno moramo nekako doseči, da bojo ti šolski sistemi in ta izobraževanja priznana okrog in krog po Evropi, ne? Kar ni tako preprosto. Recimo mogoče kot problem, ki ga zdaj vidim, en kolega naš dela v Kanadi, mi neskončno dolgo pisma piše, ker ima probleme z priznavanjem njegovih kvalifikacij Slovenije. Ker ti tam ne vem, kje je v Quebecu, sploh ne vejo, kje Maribor je. Če sploh je. Razumete, hočem povedati? Se pa ne pozna. Kak ne ove, da Maribor obstaja univerza, pa da je to na tehniki neko diplomo naredil. In takrat potrebujemo neke sisteme, s pomočjo katerih bomo nekako poskušali tujcu dopovedati, da ta gospod, ki je tu končal neko izobrazbo, nekaj zna, nekaj velja in da je tisto bila tudi kvalitetna izobrazba. Seveda, koga jaz tukaj le zastopam? Zastopam tehnike, zastopam Slovensko inženirsko zvezo in nacionalni odbor Feanija. Kaj je ta Feani? To je ena zveza 32 nacionalnih inženirskih zvez. Mi imamo sedež v Bruslu, kar je strašno fajn, pa strašno ne fajn, ker so avionske karte blazno drage. Ne, za potovanja tja pa nazaj, ampak kakorkoli. Tam nikako tako nič ni počnemo. Slovenija je članica te zveze od leta 95, torej nekako praznujemo 20. obletnico in smo stalno aktivni in poskušamo nekako plut v toku inženirskega razmišljanja sodobne Evrope. Ne, Evropa je na področju inženirstva izredno bogata, imamo nekaj zelo, zelo močnih tudi nacionalnih držav, pač ima tako narodnosti ali pa ljudi, ki so tukaj zelo napravili, recimo znani so Nemci za svojimi avtomobili, znani so Angleži za svojimi inovacijami, ne, torej tu je en kup takšnih področji, ki so na tem delu, na tem segmentu našega življenja strašno močne. Kaj vam bom tukaj govoril? Govoril bom, kako nekako priti do takšnega dokumenta, kakšni so procesi to zraven, zakaj bi ga uporabili, stališča uporabnika, torej tistega, ki si ga nekako želi, in pa stališča recimo nekoga v neki kadrovski službi, ki nekako zdaj išče mladega človeka, primernega za tisto, kar bi mu rad ponudil za nekako delo. To je nekako motivacija našega bitja tukaj. Ne? Kot prvo, zakaj je nekako ta ideja nastala nekega skupnega evropskega dokumenta, s katerim bi nekako dokazovali izobrazbe na področju inženirstva? Preprosto zaradi tega, ker je trg delovne sile nekako neka kalna voda. Nikjer se ne ve, kaj se dogaja, kdo koga rabi, zakaj potrebuje. Ne? Vsi poznate, da strašno radi imajo takšne, ki niso nikoli končali, pa že vse znajo, kar jih lahko niže plačajo, ne? In ko jim postanejo potem odvečni, pa brcnejo, ker pride mlad spet takšen, da budneš, ki bo to pridno delo. To poznate verjetno v informatiki, računalništvu še posebej, ne? Tam je to zelo, zelo nekako močno področje. Ampak nekako mi moramo preživeti svoj vek do nekih 40-ih ali pa še več delovne dobe in nekako bi ob tem radi tudi spodobno nekako živeli. Ne? Naslednjo je pa seveda ena regulacija te mobilnosti. Ne? Evropska skupnost se je nekako z eno evropsko direktivo leta 2005, to je tudi za že kar precej let tega, predušala nekako, da bo poskrbela za neomejen prehod delovne sile skozi evropsko skupnost in pa da bo poskrbela tudi za nekaj drugega, to je pa za medsebojno priznavanje kvalifikacij, strokovnih kvalifikacij. No, tu se pa začne potem ta zgodba, kako priznati kvalifikacije, recimo, ko sem prej omenil, da bi si iskali službo na Irskem, ne? Pa on še nikoli čul ni, da obstaja Maribor, ne? Za Slovenijo je mogoče čul, pa je še to meša za Slovaško, ne? A pa je Maribor res tam Maribor, pa kje je to mogoče zaradi smučanja še vejo. Ne? Samo zadnja leta imamo slab sneg, tako da na koncu še to je velik problem. Ne? Ja? Torej, ja, razumete, kaj hočem povedati. Ne? A obstaja sploh Maribor, ne? A ne ste prinesel neki pilde, ki si ga sam napravil doma z Photoshopom in tako naprej in tako nazaj, kar vemo, da ni načeloma noben velik problem. Naslednja stvar, ki je zelo pomembna, sveda mi moramo oblikovati profil inženirja. Ne? In s tem razvija nekako stroko in pa seveda, kar je en manjko naš inženirjev, ker smo tako malo čudna, heterogena druščina, to recimo zdravniki znatno boljše znajo, tudi pravniki znatno boljše znajo v svojih zbornicah nekako gojiti tisti cehovski odnos.
ki ga mi tukaj v inženirstvu nimamo in strašno radi sami sebi hodimo dampiško z nižjimi cenami, pa še nižjimi cenami, s tem razvrednotimo naše delo in dosežemo nekaj, kar si ne želimo. Ne? Zakaj bi jaz to popravljal, če pa na Kitajskem dobim to pri Aladinu za 2 evra, ne? Vržem čez ramo pa novo kupim. Ampak koliko je tu inženirskega razmišljanja in dela notri, da to zgleda tako, kot to zgleda in funkcionira, je pa tisto, kar moramo nekako znati ceniti in znati tudi obvladiti. To spada v to krepitev inženirske stroke in našega... kaj sem pa zdaj naredil? Aha. No, čakajte, zdaj sem pa jaz to nekaj zasjal. Pa boste malo pomagali? Samo to tega spet stisnite, ne? No, da je res tako, imamo tu nekaj strašno pomembnih nemških mož, od kje so v službi, vidimo zgoraj prvega, imamo E.ON, kaj je to, to je nemško elektrogospodarstvo, multinacionalka, naslednjo imamo enega z Audija, kdo ne ve, kaj je Audi, tisti ne ve, ne, kaj so Audi, tretjega imamo pa enega od generalov CEO ABB-a, ne, Asea Brambo Veri, govorim za inženirstvo, ne. Kje je problem? Ne samo tuje, zahodne firme, tudi naše, slovenske firme, iščejo inženirje povsod po svetu. Iščejo ljudi, ki so pripravljene, kot temu rečejo, na kulturne šoke. Kaj je mišljen s tem kulturnim šokom? Ob tem, da mora biti seveda znanje tukaj. Torej, znanje ni vprašljiva vrednota, ne? To je. Ne? Mora biti ta oseba pripravljena tudi, da bo nekako delala nekje, ne zdaj v Mariboru na Slomškovem trgu 15. Ne? Ne? Ali pa mogoče še, rečemo, v Ljubljani tam nekje blizu centra, ampak bo mogoče delala v Sibiriji nekje na eni hidrocentrali naslednja 3 leta, kjer je do naslednje avtobusne postaje 3 dni peš po palevo, ne? Razumete? Ja, sicer za zelo velik denar, ampak vi rabite človeka, ki bo to pripravljen. In tu se potem zgodijo problemi, da seveda domorodci, kot jih je kolega prej imenoval, ne? Nekako niso pripravljeni na takšne izzive in takrat se pojavi seveda problem iskanja ustreznih kvalificiranih ljudje, ki so pripravljeni na takšne izzive. Ne? In tu se pa pojavi naslednji problem, ko se pojavi Karl z Maribora, ne? Jaz bi pa šel v to službo, ker ste mi ponudili 15 ur na mesec. A čuj, kaj si pa ti končal tam? Kje si? Odkot si rekel? A z Maribora? Aha, ja. Pa kaj tam imate toplo vodo? Pa tam je šola kaka taka? Ne? Razumete? Ja pa samo papire, pa prinesete papire ven. Zdaj pa gre seveda proces, a bojo oni verjeli po tem papirjem ali ne bojo verjeli tem papirjem. Ne? To zdaj govorim za tuje. Enako je tudi pri nas, ne, imate razne firme, ki v tujini dosti počnejo in imajo enake probleme s temle. Ne? Se spomnim enega kolega, ki si je pred leti zaželel naziv aeroinženirja. On je lastnik v Trboljah, ena firma, ki se ukvarja z izgradnjo hidrocentral, projektivni biroje. In je iskal, recimo, vodi gradbišča za eno hidroelektrarno v Sibiriji, da že takrat je ponujal, mislim, 10.000 evrov plače mesečne, pa ga ni našel pod slovenskim soncem človeka, ki bi šel tja, ne? Kar to pomeni, 3 leta si tam nekje. Ne? Torej, je moral iskati nekje druge, zdaj pa če od nekje druge išče, ima enake probleme. Tist, ki pride, a jaz verjamem, da človek je inžener, da zna, da ve, da razume, kako to nekako ugotoviti, brez velikih komplikacij. No, in tile gospodje tukale, ne, zelo pomembni, imajo enak problem. Seveda, za kako priti, recimo, do nekaj takega dokumenta preprosto? Mi imamo zdaj neki bolonski sistem, vsi ga poznate, ne, 3 stopnje imamo, short cycle, long cycle, ako k temu rečem, first cycle, second cycle, prva bolonska stopnja, druga bolonska stopnja, tretja bolonska stopnja, se ne žeteje, to je pol znanstveno delo inženirsko, da prvo in drugo bolonsko stopnjo ali pa stari inženirski programi. Ti programi naj bi bili tudi nekako mednarodno verificirani, kar dejansko slovenski tudi so, smo poskrbeli, to ni nakviz, obstajajo tudi mednarodne agencije, ki to počnejo nekako neodvisno. Ne? Zakaj to počnemo? A vi verjamte, vem, da imam jaz tu v levem žepu imam ček za 2 milijona evrov. Je to, ker ga ne pokazal, ne verjamete. Ne? To je podobno. Jaz osebi lahko trdim, imam najboljšo šolo. Ne? Nekdo drugi ne to ugotovi, da imam najboljšo šolo. Potem imam najboljšo šolo. In to se nekako tako počne mednarodno. Ne? Seveda pogoj je, da imamo neko mednarodno akreditacijo, ki je v inženirstvu recimo preko FEANI indeksa ali pa URES labela. Recimo Ljubljanska strojna fakulteta si je pridobila tale prestižni naziv za prvo in drugo bolonsko stopnjo, ne? Kar pomeni, njihovi programi, njihovi diplomanti si lahko pač kitijo z nazivom, da je njihov program evropsko primerljiv, tako kot si mariborski programi enako narejeno. In seveda jasno lahko pa zaprosijo tudi kakšni kandidati iz kakšnih drugih šol, kjer pa je seveda treba neki proces spelati, ugotoviti, ali je bilo tisto izobraževanje res takšno, da si to kartico ali pa ta dokument zasluži, ali si ga nekako ne zasluži posameznik. Ne?
No, primer kartice tam na koncu imate, čeprav to je samo osebni dokument, za njimi še nekaj drugega, kar je nekako bolj pomembnega. Ne. Seveda, če nekako strukturo tega dokumenta poskušamo opisati, ne, ima štiri skupine podatkov. Prvo so slikca, podpis, pa moško, žensko, pa rojeno, pa kje stanuje. Ne. Druga skupina podatkov so formalne izobraževanja, ena, dva, tri, prva, druga, tretja bolonska stopnja. Naslednja skupina podatkov so potem vrste zaposlitve, a je nekdo recimo že ali pa še ni zaposlen, ali je to v privatnem sektorju, ali je to v javni upravi, ali je samo zaposlen. In četrta skupina podatkov so CPD ali Continuous Professional Development, to, kar smo se nekako prej tudi slišali, vse življenjsko izobraževanje. V tehniki, v naravoslovju nam znanje beži. Znanje me tako hitro beži, da ga ne uspemo niti nekako dohajati. Ne? Če te hteli samo na svojem področju članke prečitati, pa ste samo to počeli, pa ne to nikoli gotovi s tem. Ne? Torej, tu je treba graditi, če hočemo nekako plavati za tokom našega okolja. In seveda, to se gradi tako, da se upravljajo potem lahko tudi določene certificiranja, izpite in tak naprej in tak nazaj in ljudje potem lahko tudi zapiše. Torej, ti polniš svoj portfolio za nekimi določenimi z nekimi določenimi, bi rekli, podatki. To, kot sem rekel prej, vrsta zaposlitve in to potem so nekakaj vse življenjska izobraževanja. Recimo, kdor kot inžener opravi izpit pri slovenski zbornici inženirski, ne, ker bo delal na projekti, ki so vezani na zakon o graditvi objektov, ne, bo moral tam opraviti neke seminarje, neke izpite, pa dobiti tisti številko, pa pečat, pa letno članarino plačuje in s tem je on tisti odgovoren projektant, da lahko podpisuje, kot te bajte zidali, morate imeti par podpisov tam spod, drugače vam na upravni noti ne bo hteli izdati gradbenega dovoljenja. Ne. To je en red, ki ga imamo in temu se potem reče reguliran poklic. Ostali inženirski poklici v Sloveniji pa niso regulirani poklici. Ne? Ja? No, tu imamo tri stopnje. Prvo je, da po današnjem dogodku gluje vam tile kolegi, ki so to vse skupaj vodili, nekako izdajem papir pa napišejo, bili ste dve uri tukaj pa štempel zran. Ne? Naslednja zadeva je podobna, kot da bi to zabili, na koncu mogli pa še en izpit opraviti. Ne? No, tretja zadeva je pa, ste upravili neko dodatno izobraževanje, ki ima na koncu izpite in pa diplomo. To so potem stopnje izobraževanja, ki se pa lahko nekako množijo. Ne? Kak proces teče? Vsa odgovornost kvalitete dela na tem področju je prepuščena nacionalnemu odboru. Ne? Torej, mi Sloveniji sami to naredimo, edino nekdo iz Bruslja vsake tog časa pride pogledati. Podobno kot je pri univerzah, vsake tog časa gospodje znakvi se pride malo pogledati, če mi še res tako delamo, kot smo v tistih debelih fasciklih napisali. Torej, zagotavljanje kakovosti je najboljše tako, da prideš pogledati, ne verjameš. Ne? To je nekako ideja vsega tukaj, kar piše. Opa, Kaj sem robe stiskal? Hm? Ok, sem se že naučil. Ja? No, seveda, ideja vsega skupaj je pa tale, ne, da bi bila ta kartica ne, svako priznana v celotni Evropi, ne, to je zelo pomembno, ne, dokument tudi slovenska, ima slovensko-angleške napise, je točno definirana popolnoma. Seveda, je pa izdana v slovenskem sistemu, ja, in pa v enem celotnem evropskem registru. Torej, v Sloveniji gradimo en registr slovenskih inženirjev in ta registr postaja tudi zelo pomemben dokument in ga moramo nekako, seveda jasno, tudi zelo čuvati, ker ta je seznam vseh naših inženirjev, ki jih nekako ta lepa dežela pod Alpami nekako premore. Kaj je naloga tukaj Feanija? Tile kot prvo morajo seveda zagotoviti temeljne standarde, da bo vse skupaj to obstajalo. Zdaj bo nekdo mogoče rekel, mogoče pozna kdo pojem professional card, ki ga Evropska skupnost nekako strašno nekako protežira. To je en podoben sistem, ki si ga Evropska skupnost namislila si ga je za regulirane poklice. Vendar sistem nekako ne funkcionira, baziral bi pa na enem nekem, bi rekel, računalniškem sistemu, ki se imenuje IMI, kar pomeni, da bo naše ministrstvo lahko vprašalo nemško ministrstvo, a je Karl res naredil, kako so kvalifikacijo ima, ampak to nekako še ne bo dolgo let funkcioniralo, tako da smo mišli na svoj sistem. Ne? Seveda, Feani morajo poskrbeti za zagotavljanje kakovosti. Ne? Tukaj operiramo z občutljivimi osebnimi podatki ljudi, torej morajo biti zagotovljene vse tisto, kar pač naša pravila in bivša gospa Musarjeva zahteva od nas, da bomo zagotovili varovanje teh podatkov in občutljivo delo za temi podatkov. Ne? In pa seveda jasno, da so tele liste potem tudi primerljive ali pa združene v celotni Evropi. Ne? Tak je, ne? Če bo tu pri nas do nekaj zgolfal, tisti človek več v celi Evropi ne bo tega dokumenta dobil tako, da sistem nekako funkcionira in je tudi tako nekako pravo narejena.
Kako zdaj priti, recimo, kako se verificirajo tile podatke? Kot prvo, ne, vsak, ki se želi takšen dokument, gre na eno spletno aplikacijo, ki se reče inženiring-card.si, je na domeni Arnesa nekaj postavljena, je v slovenskem jeziku, za vsak vnos, ki ga bo tam napisal, bo sistem od njega zahteval, da mora uploadati zdaj pač neke ustrezne dokumente. Ko bojo vsi dokumenti nekako prišli na prav naslov, se tam nekako ustanovi ena komisija, ali ena komisija je, ki se reče registracijski odbor, vse zadeve pregleda in če je vse skup v redu narejeno, potem se recimo to skup spreme in posameznik lahko dobi tist zaželen na kartico in pa tudi ustrezne dokumente. Poanta, ki sem jo zdaj mogoče povedal, pa kdo ni posebej slišal, pa bi rad še enkrat izpostavil. Mislim, je bil en registracijski odbor, ki je sestavljen na Slovenski inženirski zvezi, ki jo sestavljajo tudi ljudje iz gospodarske zbornice, ki jo sestavljajo tudi ljudje z obeh univerz in tisti pregledajo vsako logo, torej tist dokument, ki iz tega nastane, je verificiran. To ni Europass CV, ki si ga lahko vi sprintate pa napišete, da ste cesar Haile Selassie, pa da imate 55 kamel. Razumete? Pa pri polni vesti in zavesti trdim, da je to res tak. Ne? To je dokument, za katerim stoji ena inštitucija, ne? Ki je res to preverila. In to je bistveno zaradi tega, ker s tem CV-jem dejansko ne rabite več spričevala, bi skoraj tako rekel nekako. Ne? Ne? To je nekako tole. Ne? Standardi, ki se tukaj le držijo, ne? Sveda vsak dobi svoj ID in s tem ID-jem nekako nastopa. Sveda, na kartici zelo malo piše, ampak s tem ID-jem vi dostopate do svojega mesta na tem spletnem portalu in si lahko izpišete nekaj, čemu se reče potem register inženirjev. V tem registru inženirjev imate pa koraj svoj profesionalni CV zložen, tako nekako po nekako evropskih standardih sestavljen. Torej, ni naša pogruntavščina in dvojezični je vedno. Slovenija je slovenski in pa angliški, Nemčija je nemški in angliški. Recimo, ne, in tak naprej. Stvar se mi zdi lepo, krasno funkcionira, pa nas so se kolegi potrudili pa to lepo posloveni, tako da nekako vse skup brez težav dela. Samo prva točka je obvezna, torej tista bi rekel, formalne izobraževanja morajo biti izpolnjena, vse ostalo pa po želji, če želiš ali pa ne želiš. Jasno, če se potegujete za eno kvalitetno delo nekje, ne, se potrudiš, da se pokažeš najlepši luči, ne, už pokazal se tisto, kar nekako smatraš, da je nekako dobro bolj narejeno. Ne. Dobro, to vas najne zanima, koliko stane, kar to nas tukaj nič kaj posebej ne moti, jaz bi še mogoče pokazal layout, tako zgleda zadeva od spred, tu imam sicer nekega Musterman Maxa, ne? Ker po slovenske nismo takega naredili, ker pa samo pet kartic smo trenutno naredili v Sloveniji. To je zadnja stran in vidite, tukaj se potem vidijo te tri kategorije. Prvi A so formalne izobraževanja, B so potem vrsta zaposlitve in C so potem vseživljenjska izobraževanja. Zložena, ampak kot sem rekel, to je dejansko samo kartica, ki si je daš že pa si pol strašno nobel s to kartico, ne moreš pa plačati, ne, žal. Ampak bolj pomemben je ta dokument, ki se mu potem reče izvleček iz registra, to je pa neke vrste CV, dolg je pač kakorkoli, ste bili pridni, pa kaj ste se napravili, ne? Prva stran so tisti osebni podatki, vse ostale stvari so pa potem z leti pridobljene. Ne? Sveda jasno, ta CV ni končen, vsakdo ima pravico stalno dopolnjevati, sveda če so dopolnitve take, da je treba to verificirati, gre spet skozi registracijski odbor, da se to preveri, ne? Kajti na vrhu zgore pri nas ne piše Nemčija, pa Fejani, pa VDI, ampak piše Fejani, pa Slovenska inženirska zveza, lepo rdeči, taki simbol imamo. Ne? In sveda ta logotip pomeni, da je vsaka črkica tudi preverjena in tudi tako štima, kot sem že nekako kazal. Še mogoče čisto na koncu, ne? To je en projekt, ki komaj nekako začel, čeprav ga že mečkamo predvsej časa pri Fejani, ampak Evropska skupnost je pač tak, da vse traja grozno, pa še bolj grozno dolgo. Nekako trenutno, to je bilo na konec leta 2014, je bilo izdanih nekje, ne točno, tančno 466 kartic, Slovenci smo jih izdali pet, največ sveda Nemci, potem Nizozemci, nekaj Čehi, nekaj Polaki, Hrvati, potem imamo še, ja, Hrvati so jih manj, da celo 20, Slovenci pa pet. Tako da, ja, zadeva gre naprej. Jaz upam, da v kakem letu dveh bomo lahko počasi že govorili o tisočih teh izkaznic. Mogoče še kot zanimivost, sveda mi se vsi potrudimo, vsak v svoji državi, da nekako dobi ta dokument tudi neko državno veljavo, torej da neka inštitucija v državi reče, ja, to je to. Ne? Pa saj en cetl napiše, mi se strinjamo z tem dokumentom in mu tudi verjamemo. Ne?
tako ena, bi rekel, mogoče malo žalostno, tragično zadeva, vedno sem kakemu ministru sem pisal, da bi to rad imel, da če 14 dni minister odstopil, da imam probleme s tem, ne, tako da zdaj ne upam pisati, ker bi rad sem čas imel stabilno vlado, če razumete, pa ni zaradi mene, ampak glavne, vsi so se pa izogibali tega, to ni naše sor, pišite onmo, pišeš onmo, to ni naše sor, piše onmo. Tako je to, kot naše bivši so rekli, nekoč brigo pređi na drugoga, ne, tako je to nekako zgleda. Ampak jaz mislim, počasi za množičnost od tega v Evropi bo ta stvar funkcionirala in kar je bistveno, ne, pri prehodi skozi meje ali pa iskanje zaposlitev nekje druge, ni več treba dokazovati potem izobrazbe. Ne. To je zelo pomembno za lastnika te kartice, kar je pa še tudi z druge strani pomembno tudi za naše firme, ki delajo v tujini kakšne inženirske projekte, tudi tam morajo oni dokazovati kvalifikacijo svojih inženirjev. Ne? In s takim dokumentom to znatno lažje. Ja? To je namen vsega skupaj. Takle, tukaj bi jaz končal to zadevo, če koga zanima, tam imate spletno stran napisano, ne delamo za nas sivo lase, delamo za mlade, ki bojo nekako v tej Evropi morali poiskati svoj kruh, svoj vsak dan. Hvala lepa.